Lep dober večer vsem, ki ste se ob začetku novega koledarskega leta zbrali tukaj v Kregarjevem atriju Zavoda svetega Stanislava na odprtju slikarske zastave Denis Eyer Očer iz Švice. Začetek letošnjega koledarskega leta je za nas, za celoten zavod in tudi za galerijo Staneta Kregarja, nekaj posebnega. Namreč v letošnjem letu praznujemo 30-letnico ponovnega delovanja zavoda, hkrati pa tudi 30-letnico odprtja galerije Staneta Kregarja. Med nami seveda še posebej toplo pozdravljam našo drago gostjo iz Švice, sehr geehrte Frau Denis Eyer Očer, herzlich willkommen in unserem St. Stanislaw Institut. Wir freuen uns und wir sind dankbar, dass Sie bereit sind, ein Stück Ihrer richtigen bildenden Kunst in unseren Ausstellungsräumen zu präsentieren. Wir wünschen Ihnen und Ihrem Mann einen angenehmen Verbleib hier in Ljubljana und hoffen, dass Ihre Ausstellung eine Inspiration für unsere Schüler, Kollegen und Besucher sein wird. Naslov te razstave, ki jo je gospa slikarka in grafičarka Denis Eyer Očer izbrala, je iz pesmi arabskega pesnika Mahmuta Darviša Vojak sanja o belih lilijah. Sanje o belih lilijah so zagotovo v času, ki ga živimo, dobile še poseben pomen. Ko smo se pred več kot dvema letoma dogovarjali za razstavo, pa je žal takrat nismo mogli izpeljati, si nekako nismo predstavljali, kako bo grozota nasilja, terorja spremenila naš vsakdan, naš pogled na svet in človeka. In danes si ne moremo kaj, da ne bi v tem kontekstu tudi razstave, ki jo je gospa pripravila, seveda gledali v drugi luči. Dovolite, da preberem nekaj verzov iz Darvišove pesmi Vojak sanja o belih lilijah, ker kolikor sem se uspela pogovarjati z gospo Denis Eyer Očer, je pravzaprav to tudi njeno sporočilo, njena velika želja, hrepenenje in povabilo k miru. Sanjal sem o belih lilijah, o vejah oljk, o ptiču, ki objema jutro v vejevju limonovca. Sanjam o belih lilijah, o ulici pesmi in hiši luči. Hočem dobro srce, ne naboja. Hočem sončen dan, ne trenutka zmage. Hočem nasmejanega otroka, ki uživa v dnevu, ne pa koleščka v vojaškem stroju. Prišel sem, da bi doživel sončni vzhod, ne zahoda. K temu povabilu pa sta se prijazno odzvala tudi izjemna glasbenika, oba filharmonika, Žiga Faganel in Alija Mandić Faganel, ki pa oba zelo rada imata tudi komorno glasbo in muzicirata tudi kot solista, tako da nam bo za uvod, glasbeni uvod v današnji večer, violinist Žiga Faganel zaigral Tartinijevo prvi stavek iz Tartinijeve sonate Pastorale. Razstavo, ki jo je gospa Denis Eyer Očer pripravila,
je vezana na razstavne možnosti naših galerijskih atrijev. Zdaj, večina verjetno še ni si pogledala drugega dela razstave, tako imenovane Meršolem atriju, na levi strani od glavnega vhoda. Namreč razstavo je glede na te možnosti zasnovala v tri dele. Ta manjši del predprostor, kjer je tudi razstavila zbirke manjših formatov, gre večinoma za olja na platnu, so vzeta pravzaprav iz njene bogate zakladnice abstraktnega slikarstva, kateremu pa pravzaprav se nikoli povsem v svoji ustvarjalni poti ni do konca prepustila. Kot lahko vidite že ob vstopu na razstavo, je slikarka izjemen odnos do barve in zato tudi, ali gre za olje ali za akvarel, pastel, karkoli pravzaprav dobil roke, svojim pretanjenim občutkom za doživetje sveta, odnosov, ki jih živi, družbe, v katero stopa, dediščine, tako slikarske kot literarne, glasbene, s katero se povezuje, pravzaprav na nek način vse skozi prav preko barve prevaja v svojo likovno govorico. In se mi zdi zelo dober izbor v tem smislu, da je ta predprostor kot neko povabilo na njeno razstavo, tudi preprosto je naslovila te dele zgolj kot neko pis, kot predstavitev nekih atmosferskih stanj ob reki, vzdolž obale, na polju tulipanov ali pa med cipresami. Ampak potem pa, če se pozorno ustavimo in pogledamo to njeno povabilo slikarsko, pa vidimo, da pa med te barvite ploskve ali tulipanov ali zelenine in modrine vode, pa pravzaprav se vključujejo tudi tisti elementi, ki nas pa seveda opozorijo, da pa ta svet vendarle prav zaradi naše človeške nemoči, naše nagnjenosti tudi k slabemu in našega egoizma je pa vendarle zaznamovan tudi z marsikatero temno in težko stvarjo. In tako potem pod temi palimpsestnimi nanosi barve naenkrat lahko zaslutimo barijere, ovire, zamejena področja, kar seveda na en tak subtilen način, ne zdaj z neko propagandno, reklamno, da bi želela biti aktualna v času in družbenih razmerah kot je, ampak preprosto s to svojo žensko občutljivostjo, kako dojema svet na tej največ desetletni slikarski in grafični poti, ki je za njo, pravzaprav ustvari eno ozračje, da potem lahko vstopimo v ta prostor, ki ga je pa zdaj zasnovala večinoma zdeli v akrilu na ročno izdelanem papirju. Zdaj, tako kot vidite, je tudi želela, da je zelo preprosto papirji, visijo prosto obešeni, da niso zamejeni ne z okvirjem, ne s steklom, da akril, ki ga potem velikrat tudi kakšno linija z oglem ali pa včasih s pastelom, včasih tudi kakšno stvar dejansko nabrizga na nosilec slikarski v podobi, da je potem to tisto, kar da tudi eno specifično teksturo, značaj tem njenim podobam. Zdaj za ta del je izbrala nekaj svojih starejših del, še iz tam 2013-15, no nekaj del je pa tudi iz aktualne njene produkcije iz konca prejšnjega leta, je pa pravzaprav za ta prostor Kregarjevega atrija pripravila izbor del, ki jih je pa naredila na cikl arabske poezije. Poleg že omenjenega Mahmuda Darviša, tudi sirskega pesnika Nazarja Kabana. In sicer je to poezija, ki je zelo blizu. Namreč, kot sem omenila, da se nanaša v svojem slikarskem delu tudi na glasbeno in literarno tradicijo, se gospa že kar nekaj časa uči tudi arabsko. Gre za to visoko arabščino literarno, ki svojo zvočnostjo, ritmičnostjo, tonskostjo, pa seveda tudi z vso to bogato dediščino perzijskega in arabskega pesništva, odpira nek svet, ki ni zgolj vezan konkretno na te razmere, ali gre za Palestino, Sirijo oziroma seveda za
izgnanstvo iz teh dežel, ampak tako kot je rekel Milan Kundera o pesništvu Darviša, da pravzaprav njegova poezija presega ta ozek nacionalni prostor in da pravzaprav postaja prostorje sveta, ki si ga vsi delimo in izkušen, ki so pravzaprav izkušnje slehernika med nami. In mislim, da tudi v njenem slikarskem delu odzvanja ta misel, da tisto, kar jo najbolj nagovarja, te res humanistične, kot je bilo že iz njegove pesmi Sanje o belih lilijah razvidno, te humanistične želje po spoštovanju, sobivanju in seveda predvsem res po tem miru za vse. Kot se verjetno lahko opazite, pri teh navezavah, poleg podob, ki smo jih prej prebrali, oljčne veje, ptice, limonovci, lilije, ne, kot je tudi v tem prvem delu nekaj njenih motivov, pa se potem seveda posebej izpostavi ta podoba lastovice. Včeraj, ko je postavljala razstavo, mi je dejala, da jo forma lastovke ne nagovarja samo, ker je to tudi pogosto v verzih poezije, ki jo bere oziroma še raje pravi, da jo posluša v arabščini, ne zaradi tega specifičnega, ker podpre muzikalnost in ritmičnost, ampak da je pravzaprav to nekaj, kar prepoznava tudi kot simbol, ki ga glede na različen kontekst okoliščine lahko zelo preprosto spreminjamo. Ne, če je lastovka obrnena tako kot recimo tukaj, imamo res občutek neke svobode, poti. Po drugi strani, ko je lastovka obrnena navzgor, no, na tej sliki se to lepo vidi, te tri svetlomodre lastovke, ne pravi, je to pravzaprav podoba človeka, da figuro, ne, dobiva to antropomorfno figuro in da je pravzaprav preko tega lahko položaj, stisko, odnos človeka razpravi, ampak po drugi strani, ne, pa če to samo obrne za 180 stopinj, tako kot je tudi na teh podobah, pa seveda nenadoma te forme dobijo precej drugačno, veliko bolj strašljivo podobo, ne, bomb, ki padajo. In to je nekaj, kar pravzaprav lahko rečemo, da v simbolni govorici govori o prepletu življenja, ki ga živimo, tako svetlih kot temnih strani, tako hrepenenja kot upanja, ampak da bi znotraj tega znali zauzeti pa seveda tisto držo, ki bi nas ne glede na te težke situacije, ki jih vsak od nas v življenju doživlja, pravzaprav da bi pa zmogli prepoznati tisto dobro, oziroma kot je sama tudi rekla, da bi pa znali potem upreti spet, tako kot ptica, ko se dvigne v nebo, na enjo imamo nekak za simbol svobode, upanja, da pa ta naš pogled v nebo seveda pa zna odpreti tudi drugo perspektivo, ki pa iz teh zemskih temin, tako kot je tudi verjetno v barni paleti njeni jasno videti ali pa v kakšnih zlatih teh linijah, ki pa odpirajo tudi podobo svetlobe. V eni drugi pesnitvi Darviš pravi, ko je nebo sivo in uzrem vrtnico, ki je iznenada pognala iz zidnih razpok, ne rečem, da je nebo sivo, ampak motrim vrtnico in pravim, kakšen dan. In mislim, da je njeno slikarstvo prav to, da ne želi, spet je to pravzaprav vers Darvišev, da je na tej zemlji veliko stvari, zaradi katerih je vredno živeti in da se je treba upirati na te točke. Za to predstavitev nocojšno je gospa Denis Ejeročer tudi želela, da povežemo ne samo z glasbo, ampak tudi z literaturo. In imamo spet na voljo eno izjemno možnost, da je med nami gospod Vael Hanuna, ki nam bo v arabščini prebral odlomek iz Darvišove pesnitve Kockar. To je ena daljših Darviševih pesnitev, ki je nastala, pravzaprav verjetno to je njegovih zadnjih del, nastalo v obdobju, ko je bil že zelo bolan in se je zavedal, da je tudi ta njegova pot tukaj na zemlji se približuje koncu in je s to podobo kockarja, kot je tudi na teh dveh
sploh tamle, ko imate še številčnice, a ne se vidite ena, tri, pet, sam sebe, ne, to raznolikost življenja in po drugi strani tudi negotovost in minljivost vsega zemskega, izbral prav spodobo, da je sam ga sebe predstavil kot igralca s kockami. Torej preprosto, kdo sem? Kot kockar, enkrat imam srečo, drugič ne. In toliko potem se je sprehod skozi pesnitev, skozi toliko dogodkov, ko bi bilo lahko tudi drugače. Ko bi lahko vstopil tako kot drugi na avtobus, pa je k sreči zaspal in je tist avtobus doživel eksplozijo. Ali pa, ko je bil zaprt in je uspel pobegniti. Zakaj so oni umrli in ne on? Ali pa zakaj oni prenašajo to trpljenje in ne jaz? In se skozi celotno pesnitev to vprašanje prepleta. Gospod Vael Hanuna je izbral odlomek, ki govori prav o njegovem doživljanju, ko se postal v to spomin otroka, kako doživlja ta teror, to nasilje in seveda poskuša temu ubežati. Vael Hanuna, prosim. مساء الخير من أنا لأقول لكم ما أقول لكم عند باب الكنيسة ولست سوى رمية النرد ما بين مفترس وفريسة ربحت مزيدا من الصحو لا لأكون سعيدا بليلة المقمرة بي لكي أشهد المجزرة V Meršolovem atriju, pa kot sem rekla, je drugi del razstave, oziroma če upoštevamo še to predverje, tretji del, v katerem pa mogoče na prvi pogled, ne, kot da smo srečali drugega slikarja. Namreč, če se tukaj pred nami razprostirajo te bolj abstraktni govorici nagnjene podobe, pa vas bodo v Meršolovem atriju verjetno presenetle zelo realistično uprizorjeni portreti večjih dimenzij, vsaj 80x80 cm, ženskih obrazov z Bližnjega vzhoda. Mogoče boste katero od njih prepoznali, ker je nekatere so igralke, ki pa jih seveda v tej drugi tradiciji, ki jih naš zahodni človek, ker njim nam to tako blizu, seveda vezan res predvsem na ženski obraz, in zato se je tudi slikarka Denise Eyre Ochier skoncentrirala in boste videli, da gre res za take velike upodobitve ženskih obrazov, na katerih imajo pa posebno vlogo prav oči. Eno od teh slik smo za to priložnost zdaj prinesli v ta atri zaradi odprtja. Ostalim vse so pod preprostim naslovom Ona. Se pred njami zvrstijo zgodbe različnih žensk, in se mi zdi, ko vzpostaviš dialog z njimi, da dejansko preko oči naenkrat se začne izlivati zgodba.
Seveda to spet niso zgodbe, ki bi bile povezane z bliščem, glamurjem, tudi če je katera med njimi, kot sem rekla, igravka, ampak gre za to subtilno govorico, kaj vse je to naše življenje. In ko so kolegi iz našega zavoda lani maja za prvomajske praznike obiskali Švico, so bili med drugim tudi gostje v ateljeju gospe Denise Jeročir, je naša kolegica, profesorica slovenščine in uveljavljena pisateljica Mateja Gomboc, ko je videla ta cikel ženskih podob, portretov ona, enostavno naredila svoj odgovor na to, seveda v tistem jeziku, ki ga najbolj pozna v literaturi, in je ob tej sliki napisala kratko zgodbo Ajša. In nocoj bo Mateja Gomboc prijazno to svojo zgodbo delila z nami. Glavo nasloni na zid, zapre oči in prisluhne. Enakomerno bitje mehkega predmeta ob kovino. Bam, bam, bam. Kot bi v cunjo ovit, ki udarja ob železna vrata, ne pretrgoma. Odpreti oči nima smisla, v popolni temi je. Pod zadnico čuti trdo vzmetnico. Še nikoli ni sedela na vzmetnici, še manj spala. Sedaj pa vabim direktorja Zavoda svetega Stanislava, magistra Antona Česna, da odpre razstavo. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, smo zelo veseli in hvaležni za ta večer, ki smo ga doživeli. Jaz bi najprej začel z enim mednarodnim vidikom, ki ga v teh dneh, pravzaprav v letu 2024, doživljamo v Zavodu svetega Stanislava. Pred dvemi dnevi so zapustili našo hišo bratje iz Tezejske skupnosti, ki so tukaj pripravili evropsko srečanje mladih in je pravzaprav ob koncu leta 2023 bil živ žal vseh evropskih jezikov od vzhoda do zahoda, severa in juga. In nadaljujemo pravzaprav v tem duhu, ko danes večer odpiramo to razstavo ne samo naše gostje, slikarke, ampak tudi z arabskim pridihom, torej smo zelo odprti, bom rekel, v celotni svet. Sehr geehrte Frau Denise Jeročir, wir sind sehr geehrt, dass Sie heute Abend bei uns sind und sehr große Freude haben Sie uns gebracht mit Ihren Kunst, dass Sie hier wir eigentlich sehen können und auch dieser Moment, wo wir eigentlich ein bisschen auch Literatur von Arabischen, was eigentlich Sie in Herz tragen, mit uns durch Weil Hanuna und anderen geteilt haben. Also ich hoffe, dass Sie bei uns in unserem Haus auch ein bisschen unsere Spürung und unseres Lebens erfahren. In še ena stvar, moram reči, da smo zelo hvaležni, da gospod Daniel Eyre, ki je sin gospe umetnice, gospe Denise, ko je prišel sem kot kandidat za ravnatelja glasbene šole, pravzaprav nismo vedeli, kaj dobimo in smo dobili en zelo lep, velik paket. Tako da, heute Abend vielen Dank auch für Ihren Sohn, der bei uns Leiter unserer Musikschule ist. Hvala lepa in lep večer vsem. Temu res lepemu večeru, ki je bil bogaten z literaturo in glasbo, pa bomo ob koncu dodali še tisto, kar je pravzaprav se vse skozi prepleta skozi njene slike. Pravzaprav se mi zdi, da vse, kar gospa Denise Jeročir živi in ustvarja, je res, da to čuti kot neko svojo poklicano. Tisto, kar je prepoznala, oziroma kot je pesnik, bi rekel, prepoznal, da v življenju nima druge vloge, razen te, da sem rekel, hočem še, ko me je učilo svoje pesmi. In tako se srce privaja na ljubezen, da bi sprejelo vrtnice in trnje. O ljubezen, vodi k nam grmeče neurje, da dosežemo utelešenje nebeškega, ki nam ga želiš.
In preko glasbe nam bosta za zaključek še enkrat zaigrala v duetu violončelistka Alja Mandić-Faganel in violinist Žiga Faganel, in sicer sta se izbrala skladbo Pasakalija na Hindlovo temo skladatelja Halvorsena. Prosim. Dober večer, hvala lepa, šukran Chazilan, vielen, vielen herzlichen Dank, ich bin so berührt, ich bin total überwältigt, das ist so etwas Wunderschönes, ich kann es nicht mit Worte ausdrücken, ich möchte das noch hin, was ist es?